Naj spomnimo, lani so na Blejskem gradu obnovili viteško dvorano, namenjeno večjim protokolarnim srečanjem in protokolarno sobo v vzhodnem grajskem stolpu, ki jo uporabljajo za organizacijo porok in manjše razgovore. V jesenskih mesecih so tudi zamenjali strešno kritino na muzejskem traktu in kapeli ter postavili nov sistem obrambe pred udarom strele. Čeprav je glavnina del že skoraj opravljanja, jih tudi letos na gradu čaka še precej opravil. Kot prvo smo že končali določena dela, predvsem v tehničnem delu v trafopostaji. Potem nadaljujemo z prekritjem celotnega hodnika na obrambnem zidu, z zamenjavo stopnic na obrambni zid, tudi z rekonstrukcijo stopnic od vodnjaka do platoja pred viteško dvorano. Završnik priznava, da so dela precej zahtevna. Blejski grad je v celoti pod zaščito Zavoda za varstvo kulturne dediščine, zato morajo biti pri njegovi obnovi izjemno dosledni in spoštovati visoko raven zaščite. V nadaljevanju bomo nadaljevali tudi z prenovo poslikav zunanjih nagradov in pa ravno včeraj sem podpisal pogodbo. V naslednjih dveh mesecih bomo prenovili v celoti tudi to severozahodno dostopno pešpot na grad, ki prihaja iz smeri Vižc. Zavod za kulturo skrbi tudi za festivalno dvorano na Bledu, ki je bila že deležna dveh večjih posegov. Spremenili smo kotlovnico s tem, da ne bomo več uporabljali energenta kurilno olje, ampak smo prešli na plin in vložili smo dokumentacijo za gradbeno dovoljenje za nadaljnje posege v festivalni dvorani. Še bolj kot obnovi kulturnih objektov pa se posvečajo številnim prihajajočim projektom, kot so organizacija festivala Bled, naša organizacija prireditve, ki prva prihaja na spored, da tako rečem, to je 10. jubilejni srednjeveški dnevi in pa seveda kot višek tega dogajanja pa 26. Ukarina jetno festival, ki bo potekal od 26. julija pa do 6. avgusta.